Osebni rekord 203 metri letos iz Vikersunda, ko je prvič preletel 200-metrsko znamko. Težave Jumota, dobro se je vendarle išlo Japoncu. Smučka je sedaj nevarna, ki prihaja, nič mu ni, glavo ima po konci, kar pomeni, da se je Jumoto dobro izvil iz težav. Takole je dobil smuči v prsi in seveda, ko ni zračne blazine, je poleta konec. Potem se je potrebno samo rešiti, da ne doživiš kakšnega padca ala valjata.